Prva točka, kasaški dirk v Stožicah, 12. tekmovalni dan kasaške sezone 2008, pokrovitelj Vita Cel Deo, avtoštart za 3 do 14 letne kasače, zaslužkom do 1800 evrov, dolžina proge pa 2100 metrov oziroma daljša distanca, kot radi rečemo. In tik pred štartom smo, ko bo sedaj res zastavica padla, to se je tudi zgodilo odlično, štarta Ira, po zunanji strani tudi Malajka, dobro z Jernejem Slavičem, na notranji strani pa še vedno sedaj drži tisto najboljšo notranjo pozicijo Jara Vita, Avantgard je nekoliko slabše poštartal, tako da je v vodstvu Jara Vita na notranji strani z kom drugim kot z Janezom Hrovatom. Potem ob njem je Ira, po zunanji strani pa Sundari, sedaj že tam se prebija v spredje in trije vodeči. Številka 6, Donatello Emes, diskvalifikacija. Donatello, štartna številka 6, diskvalifikacija, v vodstvu ni kakršni sprememb, s tem, da je Sundari malce popustila. V vodstvu še zmeraj Jara Vita, potem Ira ob njej, to sta vodeča dva, v ozadju Sundari in vsaj 5-6 kon še zmeraj, v konkurenci je pa res da do ciljne črte in še 1000 metrov, kolikor je pred tekmovalci. 1.17 pa prvi kilometer, informativno tudi za voznike na stezi. Na notranji strani Jack M. Številka 9, istik majestik diskvalifikacija. Istik majestik diskvalifikacija. Kakor tudi sem že prej le omenil, šestica Donatello MS, prav tako diskvalifikacija že poprej. Sprememb ni, v sami dirki še zmerja v vodstvo Jara Vita, Ira, drugo vrsto od znotraj Jack M in Sundari, v ozadju Lamin odlično, tisti drugi, tretji par in tudi Malajka. Malajka je pričela z napadom, Jernej Slevič je Malajko spodbudil k napadu in tam se prebija že na tretjo pozicijo in tudi Sundari je pospešila. Ira na notranji strani izgublja prvo pozicijo, pravzaprav prvo pozicijo je izgubila Jara Vita. Tako da je sedaj na notranji strani tudi Ira popušča Sundari v vodstvu. Sundari v vodstvu, po zunanji strani Malajka, Jack M. tukaj med prvimi tremi, tudi Ira se še dobro drži na notranji strani. Ampak to še ni nič odločeno, kaj ti finiš bo odločil. Sundari z vojem maletičem prihaja prva v ciljno ravnino, po drugi po zunanji strani Jack M, naušniki so padli, Ira na notranji strani, Malajka popušča, ali bo dovolj, da Sundari zmaga, ali pa vendarle Jack M, Sundari zmaguje, Jack M, potem pa Malajka, kajti številka 6, Donatello je bil diskvalificiran, vsaj tako so mi sporočili sodniki. To je seveda, dame in gospodje, neuraden vrstni red.